sam gledao na Final Four, koji je Limož zmago, koji je uroz dolo se dubio na prvom mjestu. To je bilo zelo zanimljivo, je sa šutno ta Final Four, te spet kod navijač, skupaj z Sagadinom Palorovkom in pred tekmo, pred to tekmo, jaz sem se šel staviti na Limož, da bo prvak. Z zmagom. Sagadino pa z Lorko mi so mi rekli, no, po večerju, da ga še ne ni stavljen, ampak vse se ne spoznaš na košarko. No in prvo tekmo smo dobili, no, finale pa bilo potem Limož Benetton, tam je bil Skansi, Kukoč je bil pa taka legend, tak genij, Bog bo vse dal, ne, mislim, talent neverjeten. Ampak pokazalo se je, da je tisto delo, ko je Jure Zdovc ostajal po treningu v Limožu z Malkovićem, potem še sam, po ure, je bilo tako dobro premišljeno, da v zadnjih 3 minutah je Jure Zdovc prelepo Kukoču banano, 2 žoge dozel, položil, torej dal 6 pik na koncu, ne, in Limož je bil prvak. Jaz sem še danes izdresel od Jureta Zdovca. Jure Zdovc je bil izjemen garač. Je bilo zelo zanimivo, on ni tako atraktivni igralec kot recimo Peter Wilfan. Peter Wilfan ima 52 let, dedek. Jaz sem pripričan, da še danes zabije v čevljih. Da ga malo hecam, da v čevljih pa kravati zabije nazaj. Ne. To še ni sigurno, ampak naprej pa sigurno zabije. Ne. Ampak te atrakcije Jure Zdovc ni imel. Ampak vsi trenerji, in jugoslovanski, in potem Limož, ne, vsi so hoteli imeti Jureta v ekipi. Ker za ekipo bil pa tisti vrhunski. Se pravi, kaj se v bistvu žrtvuje za celo ekipo? V obrambi njegove roke so bile znane. Mim njega je težko šlo. In če bo le del te svoje kvalitete, delovnosti, odgovornosti prinesel na ekipo, tem sem prepričan, da te mladi, imamo izjemne mlade, Begić, Golubović, Rudeš, Sarajlija, imajo izjemne možnosti napredovanja.